kaj je tisto, kar naredi ljudi velike? A so to njihove izjemne misli? Morda so to izumi? Morda velike reči, ki so jih naredili? Moje ime je Ciril Horjak ali dr. Horovic, sem ilustrator in risar stripov. Pri šolskem centru Kranj so me povabili, da ilustriram znamenite Gorenke in Gorence za tole serijo kart. To povabilo mi je bilo v čast, hkrati pa tudi v dober razmislek. Tudi jaz sem se spraševal, kako izbrati prave ljudi. In za uredniško ekipo je bila to težka naloga. Lahko pa vam povem, da so zgodbe prav vsakega od upodobljencev na kartah zelo inspirativne tudi za naš čas. Kajti srečevali so se z bistveno večjimi problemi. Ne podcenjujem današnjega trenutka, ampak ti ljudje so znali misliti, postavljati dobra vprašanja in potem najti prave rešitve. In zame je zgodba prav vsakega od njih izjemen navdih. Drage dijakinje, dragi dijaki, tudi vas vabim k ustvarjalnemu premišljevanju iz krivih kart.